Karin, dobrodošla. Me veseli, da si se usedla z menoj, da se pogovoriva o modeliranju. Kar nekaj časa se že poznava, kar nekaj sva že skupaj ustvarila tudi. Drži. Hvala lepa, Matic, za povabilo. Ja, midva sva tudi prijatelja, sva tudi sodelavca. Pa bova in sva tudi že bila v vlogi izobraževalne trenerke in udeleženca in tudi jaz sem bila tvoja udeleženka, tako da imava kar nekaj skupnih izkušenj. Tako, in vzajemnega spoštovanja. Tako da, jaz imam že zdaj rešpekt, ne, kaj boš ti udeleženc, tako da... bom nežen, vem, da boš ti super pravala proces, pa jaz bom tudi delal, kot se zagre. Kot bom jaz rekla, ne? Tako, tam smo ne nazadnje, da se učimo in... Kaj si ti, Matic, sploh predstavljaš pod pojmom moderiranje? Za moderiranje sem že veliko krat slišal, mogoče si ga pa mečkaj v kakem oziru narobe predstavljam. Zdi se mi, da gre za en način, kako spodbujamo in angažiramo skupino, da dobimo ideje, zagon njihov. Vem pa, da je tudi moje razumevanje tega lahko precej splošno. Zato bi ti vrnil vprašanje z vidika, kaj pravzaprav je moderiranje po tvojem gledišču, kdo je moderator? Torej, moderiranje, to, kar si povedal, je čist korektno. Moderiranje je način skupinskega dela, kjer je moderator, procesni strokovnjak, ki pomaga skupini udeležencev na nekem srečanju, dogodku, sestanku, delavnici, doseči veliko krat naprej, včasih pa tudi na samem srečanju dogovorjene in vredne cilje. Ustvarja, skrbi za strukturo, skrbi za proces, skrbi za tehnične pripomočke, in skupinam pomaga, da delujejo učinkoviteje, ustvarja tudi varno okolje, predvsem pa, da so res vsi udeleženci lahko prispevajo svoje znanje, izkušnje, da so slišani, da so upoštevani in da skupaj v sinergiji, v medsebojnem sodelovanju in medsebojnem dopolnjevanju dosežejo tisto, kar je za njih v danem trenutku vredno in pomembno. Torej vsak človek, ki je na takem srečanju, je pomemben del skupine. Ne tako kot dostikrat na sestankih, ko imamo zelo veliko ljudi, pa trije govorijo, 17, pa jih brska recimo po telefonu. To je bistvo moderiranega procesa in moderator skrbi res za proces, je procesni strokovnjak. Ok, skratko, moja razumevanje ni bilo napačno, še pa veliko konkretizacije. Še malo dodatnega. Ja, in gre vse za to, kar si povedal. Lahko gre za ustvarjanje idej, za reševanje problemov, marsikaj. To je pa stvar tega, kaj se skupina dogovori, da želi na tem srečanju doseči. Ok. Jaz sem takrat nekaj časa pregovarjal, da to stvar naredimo. Bom priznal čist lastne želje, da se teh veščin naučim. Kaj pa je bil razlog, da si se odzvala na povabilo, skratka, da ponovno naredimo nekaj, kar je že na evropski ravni, si že izvajala, kar je že vključevalo mednarodne udeležence? Drži. A sem bil dovolj nadležen, da si se odzvala pa klonila pod pritiskom ali kakaj želje? Ne, pod pritiskom nisem klonila in drži, da sem res to že mnogokrat peljala tudi v mednarodnih skupinah. Pod različnimi naslovi, ampak prvič je bilo pod Facilitation Skills for Everybody, Learn to Facilitate and Facilitate to Learn, kar smo zdaj lepo poslovenili. Na meni je bil vsaj dva razloga. Sta eden si ti, ker te imam rada, ker te spoštujem, ker verjamem, da je treba prenašati znanje naprej in da v bistvu tako, kot je rekel Bernard Shaw, če ti dam jabolko, potem sem jaz brez jabolka. Če pa s tabo delim znanje ali pa neko izkušnjo, potem je pa to igra s pozitivno vsoto. Tako da v različnih kontekstih sem to že večkrat peljala, rada bi to prenesla na čim več ljudi, se nisem edina, ki to počnem in hvala Bogu, da je tako, zato ker je to nekaj tako uporabnega, tako plemenitega, tako učinkovitega in če bi več tega uporabljali moderiranja, kar je drugače staro, tako kot človeštvo, to ni neka nova stvar, potem bi bilo manj konfliktov, več razumevanja, več idej, več soglasja. In nikoli nisem skrivala svojega znanja in veščin in to sta dva ključna razloga. Naj se znanje širi, naj se deli, naj se plemeniti. In ja, tudi zaradi tebe. Tako da, če me ne bi ti to odrezal, toliko težil, bi šlo to mogoče malo bolj počasi. Tako da hvala, lahko to počneš še naprej. Skratka, prigovarjam, sem nadležen. Dobro. Bova že ustavila, če bo preveč. Ok. Ja, ravno to cenim, da tako res si mi nekdo, ki se s srcem in dušo loteva stvari, zato do vseh možnih poti, kako pride do moderatorskih veščin, sem specifično želel, da se učim od tebe. Verjam, da se bo še pa drug želel.
Zdaj mi je pa že res narodno. Sej obema. Dobro, zdaj mi povej, zakaj si pa ti toliko želiš naučiti tega moderiranja? Pač videl si me v praksi, kako jaz to uporabljam, sicer na izobraževalni delavnici, ne prav na nekem takem procesnem srečanju. Kaj te to žene? Kaj bi rad pridobil? To, kar si omenila, ne, za to misel od Georgea Bernarda Shawa, ne. To je pravzaprav tisto, kako jaz vidim tudi moderiranje in zakaj vidim to kot veščino, ki bi jo potreboval, ne, kot trener, kot vodja. Zaradi tega, ker kakšne rešitve pa kakšne res velike izzivi, ki jih imamo, so sigurno več kot vsota njihovih delov. Ja. Tu meni je blizu ta misel, ne, da če si najpametnejši v sobi, si v napačni sobi. Ne. Do dne na zadnje, če pogledamo Nobelove nagrade zadnjih nekaj leta, ne, bistveno pa se so že časi, ko so bili, ne, Einstein, Marie Curie, Richard Feynman in tako naprej, ko so bili to individualne zvezde, ko so dobili nagrade, ne, da so to tim. Ja, da so to cele skupine ljudi. Ne? Skratka, se pravi, verjameš v moč pa v modrost skupine. Tako. In želel bi se naučiti, kako to čim boljše uporabiti. Ne? Ja, potem je to sigurno prava izbira zate, ker se vse prevečkrat zgodi, da imamo skupino ljudi, ki imajo ogromen znanje in izkušenj, ampak nihče ne zna tega izvabiti, nekateri iz njih, nekateri so tudi bolj introvertirani, zato je treba poznati orodja, tehnike, pa seveda je tudi tukaj cel kup enih vrednot, o katerih bova v nadaljevanju govorila. Mm. Ja, tako da ja. Okay. A bi še kaj dodala o področjih uporabe moderiranja? Oh, to pa koliko imam časa. Področje uporabe moderiranja, področja so neslutena. V bistvu moderiranje je uporabno povsod. Za namenske sestanke, za akcijsko, prostorsko, strateško načrtovanje, za uvajanje sprememb organizacije, za izobraževalne delavnice, za ustvarjalno reševanje konfliktov, za razvoj novih izdelkov, za prenove procesov, za interaktivne konference, kjer je lahko tudi 1000 udeležencev. Tam je seveda tudi veliko več moderatorjev. Ampak, a si predstavljaš, kaj je to, da imaš ti 1000 ljudi na kupu? Jaz sem velikrat bila na raznih konferencah, pa so se, bila sem tudi med prodavatelji, pa 500 ljudi, ki tam sedeli. Koliko je bilo tam enega neizkoriščenega znanja in potencijalov? Bila sem pa tudi na konferencah, kjer so vsi bili v vlogi prejemnika znanja in podajalca znanja. In to je več, kot da se samo zadeve množijo. Pri projektnem delu izjemno uporabno. Vrsto let sem učila v mednarodnih okoljih prav po projektnem menedžmentu, kako uporabljati v resnici moderiranje. Da iz skupine dobiš več, da se vsi počutijo slišani, da se čutijo nagovorjeni. Ker bistvo tega je, da moderator ustvari varno skupinsko, torej varno komunikacijsko ozračje, kjer je prisotno za različna mnenja, za različne vrednote, za različne izkušnje. Ker če tako vsi isto mislimo, pa bi vsi na isti način neko zadevo rešili, ne bo preboja. Ne razmišljamo. Tako. Da gremo v smislu tega, kot bi Hegel rekel, teza, antiteza, sinteza. Pa hkrati, da skrbimo za neka načela, kako se pogovarjamo, čeprav je tukaj za mnogo več kot samo za pogovarjanje. Ne? Imamo različne tehnike, kako spodbuditi ali skupinsko ustvarjalnost, ali reševanje problemov, ali razvoj nečesa novega. Pač obstaja veliko različnih tehnik. Skratka, moderator res skrbi, aha, le, manjce pa nisem še nad slišala, manjca, kaj pa vi mislite, ali pa mogoče manjco ne morem takole direktno nagovarjati, pa bomo kaj naredili s kakšno pisno tehniko, zato ker manjca težko govori pred skupino, kjer so več kot trije ljudje. Tako da, to je zelo pomembna, pa zelo močna vloga, da dejansko res služi skupini. In tukaj je moderator v vlogi strokovnjaka, vendar ne vsebinskega, ampak procesnega. Evo, ko me čakam, da slišim več o tehnikah, zato ker sigurno imaš izkušnje, kako pravzaprav take manjce zbuditi in tako naprej. Ne? Ok, gremo nazaj na to manjco. Kaj pa največji premik, ki si ga pri posamezniku ali v skupini dosegla v sklopu modeliranja? Velik je takih zgodb, ne vem, če je to kot največji, bom omenila recimo pač eno izkušnjo, ki se mi je tako zelo zasidrala v spomin. Šlo je za en dom starejših občanov, s katerim sem sicer veliko sodelovala na različnih področjih in potem je šlo za neke take vrste krizno moderiranje. Ne? To je tisto, ko me direktorca poklicala in je rekla, lej, prosim, v pritličju imamo res težave. Tam imamo 6 vodi tima oziroma medicinskih sester,
en medicinski brat je tudi bil, ki ne morejo več skupaj delati, to je pa zdaj že tako pereče, lepo prosim, prid pa nekaj nared, mi ne znamo več tega rešiti. Skratka, bila sem pripravljena na najhujše, to je bil en primer, kjer nisem bila pripravljena naprej, ne procesno, nekako drugače. In lahko rečem, da tukaj so me tudi upozorili na enega človeka, da je menda zelo problematičen. Ne? Tako da ne bom posebej pozorna, no takih primerov se zelo veselim, ker se ponavadi v teh problematičnih osebah, kar smo tudi vsi mi, skriva ogromno potencijala. In točno tako je bilo. Pravzaprav so bili te ljudje preobremenjeni z svojimi aktivnostmi, z delom in se niso imeli časa v resnici pogovorci nekatere stvari povedati. Bile so tudi neke zamere zadaj. In ko smo ustvarjali eno tako varno okolje, smo že po prvem srečanju, mislim, da smo imeli dve ali tri srečanja tam okrog tri ure, pa ko smo tudi nagovorili vrednote vsakega od njih, v smislu, kaj želi prispevati, kaj bi bil tudi najboljši izplen za vsakega izmed njih tukaj, ker to je bilo v bistvu srečanje na nek način na njihovo pobudo. Lahko rečem, da so na koncu, mislim, da je bilo res šest, da so rekli, komaj čakamo, da se naslednjič spet dobimo in smo se tudi dogovorili, o čem bodo premislili, kaj bodo do naslednjič naredili in prav ta najbolj problematičen gospod se je v bistvu izkazal kot en človek zelo veliko veri. In v resnici tudi pa ni bilo nič tako groznega, kot se je v zadnji zgodilo, ampak so rekli, nismo znali komunicirati, nismo vedeli, kako bi ene stvari si med sabo povedali. Eno tako olajšanje, prav to se je tudi energijsko čutilo takrat na skupini. Ja, in tudi ta gospod potem, še danes imamo eno kavo v dobrem, sem ga pa še velikrat srečala in vsakič reče, ja, se vem, imava še tisto kavico. No. Tako da je šlo res v bistvu zato, da se je prej zdel, da niso mogli več niti komunicirati, pa so mogli med sabo delati. Potem se je pa to pravzaprav razbremenilo, razelektrilo in pritličje ni bilo več problematično. Ena izmed mnogih zgodb. Ja, vse pohvala. To dosežite res ni, ne zmore vsak očitno. Ne? Tam so imeli težave, niso mogli sami. Skrivnost je v dobrih udeležencih. Zmeraj. Evo. Zdaj me ima, da bi vprašal, obstaja slab udeleženc, ampak pustiva to za drugič. Tako, pustiva za drugič. Evo, hvala ti za čas, imam še veliko vprašanj, se še dobiva in ti jih zastavim, pa sem prepričan, da boš dala. Tudi jaz imam kakšno zate, tako da. Okay, hvala lepa. Enako.